Ko sem prišel, torej ko se je korona začela, takrat sem jaz skupaj z njo prišel, sem se odločil, da se čim prej naučim govoriti, ker sem hotel, da govorim jezik okolja, seveda. In potem sem začel brati knjige, otroške knjige, ker mi je takrat bilo najlažje, recimo Harry Potterja, tudi sem gledal risanke, ker sem se na ta način tudi naučil angleško govoriti. Potem sem gledal risanke, vse Disneyjeve risanke, sam na mesto angleščine so govorili po slovensko. V kolikšni meri ti je pomagala glasba pri učenju slovenščine? Ogromno, ogromno moram povedati, ker jaz sem takoj, ko sem prišel, začel poslušati Plesenjaka, Mi dva, Sidarto, vse te slovenske legende, po moje. In ful mi je pomagala, ker sem vadil, sem izgovorjavo, ko sem probal, sem odpet recimo en komad od Plesenjaka in sem bil tako, je to dober, ni dober, ok, bom se posnejal, se posnavim, pol pošljem prijatelju, sem tako, ej, prosim, kak je? In on je, odlično, sem, ne biti prijazen, biti iskren, prosim, kak je? In sem jim, tako dobil sem feedback od njih in tako sem se najbolj naučil. Torej posluh pomaga pri tem? Verjetno.